spodzie Team Wodopiwek! Dobro večer, lepo pozdravljeni. Se mi zdi, da je svet v enem takem zaletu energije, enega razvoja. Vse gre tu hitro naprej, vse je tempo. Vi slišite, kako jaz hitro govorim, ker ni cajta več. Znači, ni cajta. Edino v cerkvi, še vedno ista hitrost, še vedno ista dinamika. Župnik še vedno govori z isto hitrostjo, on še vedno je tam. Jaz komaj čakam, da bo prišel en nov župnik, en tak mlad župnik, rojeno 2000 let, mislim 2000 naprej, en tak milenium župnik, veš, ko bo že zjutraj prišel ves naspidiran, tja bo prišel. Dobro jutro, hvala vsem, ki ste prišli. No, za začetek, da se ogrejemo, jaz rečem, vi rečete men, amen, okej, okay, zdaj smo se ogreli, kaj imamo zdaj, bomo brali malo z Instagrama, a ste za, par teh citatov, bomo prebrali kakšno motivacijsko, pazi tole. Jasna pravi takole, lej, skrbi, če se ti smijo za hrbtom, ker to pomeni, da so za tabo buja, hashtag nebesa, gremo naprej, gremo, kam imamo še, hashtag good life, sreč, če bi bilo rad spoved, mi pište na WhatsApp, WhatsApp, veš, kaj pište, imamo nov post, 9 top grehov, tako da to, dajte lajkat, šerat, sharing is caring, če nate šera, gre to v peko, ne, heca se, zraza. Danes host je gozdni sadež okus. Hvala sponzorjem. Tako bi mogel biti en malo bolj tak napredek, ena energija, ker vloga cerkve pa župnika je danes malo drugačna kot nekoč. Včasih je bil župnik edini izobražen. Ti si ga raboš, ti si šel do župnika. Župnik, povej mi, ko ne živim. In on je bil tako, jaz vem, jaz sem prebral knjige. Ja, ti si prebral? Vse knjige sem prebral? Ja, vseh šest sem prebral. Če bi znal štet do šest, bi vedel, da je to veliko, kaj, kako ne živim. In pa bi on, probi ne ubijati. Okej, bom probil, To je kar težko. In danes ne rabiš več toliko župnika, danes imaš fashion blogerke. Ona ti vse pove, ona se slika na mostu z ladoledom, tako pol, In spodaj napiše kaj, tako lepega, kaj napiše, sreča je odločitev. In vsi smo tako, povej nam, fashion blogerka, ti edina veš, ti si edina kvalificirana, kako ne živim brez nje, like, ona ve, ona je toliko lepa, ker toliko bere, povej nam, kako ne živimo, ta fora nima veze z mojo bivšo, gremo naprej, kaj smo tu. Se mi zdi dost zanimivo, tako kako je danes, veš, smo čisto drugačno stanje. Recimo, ker moja babica bila otrok, niso imeli doma kopalnice. A štekate? Oni niso imeli doma kopalnice, niso imeli ene sobe za umivanje. Imeli so en lavor in pa zunaj so imeli štrbunk WC. In to je, in zdaj si predstavi, zima, minus 5 stopin, tebe ful na WC, si tako, kaj mi sred? Vse dober, veš, bom šel drug teden, Drug teden so utoplitve, drug teden gremo. Itak so vsi umrli pri 45-ih, trikrat si šel na WC, si sam dol padel, pljučnica, veš. A bi čaje, ne, ker potem moram na WC, vse dobro. Ta WC je groza, ve. Danes se ljudje pritožujejo zaradi neumnosti, danes že eno minuto mi ne dela Wi-Fi. Hashtag Telekom. Življenje na zemlji še nikoli ni bilo toliko dobro. Statistično dokazano nikoli ni bilo še boljše. Ampak 500 let nazaj ni smel niti na glas povedati, da je zemlja okrogla. Takoj so te zažgali. Kaj si rekel? Krpet gor na grmada. Krpet, nimam caj, tle imaš fajrcaj, krpet gor za kur. Kakšne neumnosti to govoriš? Takrat so bili razni te raziskovalci, ki so razvijali te teorije. Galileo je rekel prvi, da je zemlja okrogla, se vrti okrog sonca. Veš, kaj bi njegov prijatelj bil papež, pa je bil on kar, zemlja pleše. In pa je itak inkvizicija bila jezna, je moral iti na zagovor v Rim in pol. To, kad bi šel k ravnatelju, veš. Kaj bi tako, kaj si ti rekel, da je zemlja okrogla? Nisem. Tri knjige si v tem napisal. Sem bil pijan. Sem pil žižolo sem pil. A kdo to pozna? Žižolo. Žižola je ena primorska pijača, je tak primorski šnops. Sam je super ime, žižola, zveni, kada se je en napil in šel peš iz Kopra v Izolo. A ni, kaj tako? En primorc je tam hodil, veš, koma, in pa me je en rekel, kaj si toh pijan, ej? Zdaj gremo v žižolo. Koliko časa bo zdaj še ponavljal to? Zdaj žižolo, da se skoraj se ne bo kdo zasmejal.
Ne, ker doskrat, poznate žižo, to je en sadež, ki ga tako poješ in potem ti rit eksplodira. Ne, ne vem. No, predstavljate si, da je tam bil Galileo na zagovoru in potem zakazan je bil obsojen, da je moral preklet svoje teorije. Kako to spoh? A to si kao, puj jebem v teorije, je pa smrdljive teorije. Aj dost, še. Jebala vas teorija, sunce vam žarko, okruglo. Ne, ravno. Sunce je ravno, pa dobro, no, zibavam se, no. Oh, takoj trzaš, daj usprosimo, no. Ampak je prišel ven iz cerkve, je rekel ta svoj znameniti stavek, je prišel ven je bil tako, in vendarle se vrti. Po mojem ni bilo lih tako na glas, veš, po mojem bilo tako, se vrti. Kaj si rekel? Ne, nekaj se mi vrti v glavi, sem nekaj. Malo sem dehidriran, veš, sem dehidriran. A bi čaj? Ne, pol moram na WC, da pusti. Tukaj pusti me na mir, no. Tisti časi. Jaz, ko sem bil majhen, sem odraščal v Krškem. O, Krško, kdo je iz Krškega? O, to pa je dežela, Tam smo imeli speedway, te dirke, pa nuklearko, kaj še hočeš? Veš? Tam smo laufali vsi naspidirani, odsevanja smo bili tam. Itak, ponoce ti, glava svetla, super, res, bolj dobro. To je bilo super, ker mama je takoj vedela, kje si, veš, ima takoj. Kaj smo ti v parku danes? Kaj, ne? Če sem videla, tri lučke so laufale po parku. Na kolesu nisi rabil kresničke, veš, je bilo že vse. Dobri časi so bili. Je pa res, da takrat smo imeli še uno televizijo, ko sem bil majhen, smo imeli uno televizijo, ko si moral na roke kanale menjati. To je bilo krat, ko si moral do televizije prestaviti nazaj. Jaz, ko sem bil mali, so mi vsi pošiljali, pa je ti prestavil to malo. In pa li, ko si prišel nazaj, bilo tako, ni dobro, še enkrat. A prav moramo imeti 6 kanalov. Jaz sem vedno sem razmišljal, kaj me jaz otroke bom jaz njih pošiljil. Ta plan je res dober, ta je res dober plan. Ampak dostkrat sem tako kaj predstavil in potem, ki je bil dober, sem tako gledal od blizu, veš. In potem moj ded je bil živčen zaradi tega, je bil skozi, kaj ta malo, ti si od steklarja sin. To so nam skozi govorili, ti, ki si otrok, si tam, ja ne vem, kaj. A veš, kaj ti kar glava ti je tako, čaka, če si od steklarja sin, si neviden. Ja, zakaj moj oče ni steklar? Ojde, oče, bod steklar, no, daj zamini službo. Moj ded imel še eno čudno navado, ponovadi tam pri Krškem eno romsko naselje. In vsakič, ko smo šli mimo, je on upočasnil, kaj da nas bo ven vrgo. A viš, prav tako je bil ga. A že kaj pridem ta teden? A že pridem, a? In ti tam odzadi, ja, pridem, pel. Ja, ne vem, če zve, ja. Ne vem, ne, jaz bi res, boš srečo. To je delo 10 let je to delo. Po 10 letih mi tam smo želi, sam da smo šli po uni ulici, jaz sem že vdaleč bil, pridem. A tem sem bil pridem, sam toliko naprej povem, za vsak slučaj. Vsem se je ustavil, boj bil, jaz bi res, ne vem, če jaz bil, jaz bi res. Ja, ne vem, ne, kaj pa on, daj brat, daj. Ja, dajmo njega, ja, brata, ja, to, definitivno manj pridem. Ja, ne vem. Takrat tisti čas je tudi bilo zelo popularno, da si imel doma ptiče v kletki. To je bilo zelo aktualno. Danes ni to toliko aktualno. Včasih si imel ptiče v kletki in potem so se vsi jezili vedno na te. Daj ta ptice skozi dere. Hej. Skozi dere, no. Je valj, da se vdere, če je tam v kletki ptiče bil tam. Ej, me spustite ven? Halo? Ne, če ste opazili, da sem ptič. Moram leteti, to je poanta mojega življenja. Te časopise sem že vse prebral. Lahko zamenjate saj. Tale akcija v Lidlu je že potekla. Do 20-ga. Ni za kaj. Daj mi saj kakšno enciklopedijo ptičev, da lahko masturbiram. Vse to malo zamenje, no. Halo? Nedolžen sem, zaslužen si za pošteno sojenje. Ka vedno si mu dal še noter v gledalce, kada se bo zelo gledal, kao. Pa da smo mu še zvonček, tako, kada bo zdaj on tako, ting, room service. Okay. A mi spustite ven? Ne, fakt, ta ptica skozi dere, no. Dej eno, dekočes. Jedno smo da pol dekočes kletko. Kada bo zdaj on tako, noč? Pa kada je vedno zaspal, kjer je, vedno smo ga na forum. Je pa res, da danes je malo drugače, veš tudi, ko se otroci peljejo nekam na eno potovanje, so vsi na telefonih, gledajo risanke. Mi smo se šli vedno eno tako lepo igro, se je imenovala Šuti pa glej skozi okno. Tako lepa. Se si mi tam povedal, haj. To ali pa pomahaj kamionarju. To pa je.
Adrenalina, veš, ti si bil, kamion, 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 In se nisi hodil po avtu, veš, koga. Pa si bil tako, kamion, In pa si mu pomahal, In včasih ti je pomahal nazaj, včasih je bil tako kao, hej. Kaj si on mislil tako, lega, ko sem mu glavo svet. Hej, Jaz sem bil tam tako, joj, interakcija. Še 3 dni nisem mogel zaspati, če sem pomahal kamionarje. Ha, fakt, to je neverjetno. Danes se otroci pritožujejo, veš, tako se ni več te igre zunaj. Veš, tudi, ko si bil zunaj, ne, ko smo se igrali, kaj je bila fora? Ti si tam meni en rekel, se gremo skrivati. Ni nas dost. Enač, pa se bom pa naslednje 3 ure igral s tole trobentico. In zdaj otroci, veš, najstniki, moj nečak je rekel recimo, da mu, so mu igrice brez zvezne, te PlayStation pa to, ker so enodimenzionalne. A res, veš, kaj je enodimenzionalno? Čeprav, ko si otrok, veš, nimaš skrbi, ni stresa. Edini stres so koprive. O, koprive! Koprive, to pa je stres, veš, to pa je, ker so ti vsi govorili, ne, tja, tam so koprive. Tam so koprive. In ti si kar neki tako laufa tam, haha, neki smo se lovili in kar rekel, koprive, Dobil so me, bete brez mene, jaz si šel do babice in si rekel, babi, koprive, lej. Babi vedno rekla, to je dober. To je dober za revmo, imaš srečo. Ti si tam, kaj je revma? Ne vem, kaj ne s to informacijo, ne poznam nobenega z revmo. Vedno ti je rekel, da je to dobro, veš. Da ste kdaj koga sreča, pa ste mu rekel, kaj ti izgledaš toliko zdrav? Petkrat sem padel koprive, ni panike, to vse pozdrav. Edino koprive, ker zdravijo, veš, kot magično, mistično, neka magija je, kad ti padeš na koprive, te kar pozdravijo revmo. Nekoč se noben je rekel, odkar sem padel v regrat, jebeš glivice. Sam po valah se noti v redu, ni panike. Je pa tudi fajno, če imaš doma kakšno rožico. Enkrat sem šel kupiti rožo v lončku v eno cvetličarno in mi je prodajalka tam, cvetličarka mi je rekla, poglejte, ja, pete z mano, tale je zelo hvaležna. Ja. Tale je zelo hvaležna roža. Ja, ta je super za vas, ker je hvaležna. Ja, ona je hvaležna, ja. One ostale očitno čist nehvaležne, okay, Ti prineseš rožo doma, ona, tam jo zalivaš, ona je tako, wow, care, thanks, voda. Kaj, vina zmanjka, a res, ne, vse v redu, ja. Kako si nehvaležna, aj. In kje imaš cvetove? Kje imaš kakšne cvetove? Au, boli me prašik za cvetove, aj. Nehvaležna in vulgarna. Ta šala imela vspon in potem imela kar padec. Eni se zdaj sprašujejo, kaj on govori sploh? Klasika. No, ampak iz Krškega nas je pot potem vodila v Kranj. Ali smo šli v Kranj in zdaj si predstavljate, pridemo v Kranj, jaz tam mali otrok, star 6-7 let, itak iz Krškega in tam sem laufal okrog in sem bil, zdravo, sladoled, Te gorenci so bili si, Pa rekel je sladoled. Še učiteljce pa tako, sladoled. Pa še glava se v sveta svidla. Zato, ka gorenci so bili tako, reče se sladoled. Ej. Sladoled? Ja, saj je sladoled, kaj sem jaz rekel? Ne reče se, kaj sem rekel, reče se, kaj sem rekel, ega? Sladoled. Okej, sladoled, ja. Naj je indijančka. Sem prvič videl indijančka, tako, to ne zgleda kot indijanček. Gorenci so mislili, da indijančki zgledajo tako. Kaj jim povošen krompir, veš, indijanček je tako malo lok, pa neki perje, ne pa neki... Ne, ampak problem je tudi, veš, ko ti kot otrok tam si čist bega, ne veš, nimaš pojma o seb. Mene je bilo ful strah, če je vse v redu z mano, če je moje telo zdravo. Sem se ful spraševal, kjer je barva je sperma. A veš, ko so vsi govorili, da je bela. Pa sem bil tako, je res bela? Ne vem, če je bela. Ni čist bela, a je res bela. In sem spraševal, je tvoja bela? Fak, tvoja bela. Čist bela. In potem sem nekaj tu vprašal, je sperma bela? Učitelj se bo tako, tim pri geografiji smo. Ja, kaj ste govorili o vulkanih, pa sem dobil asociacije. A še kaj sladoleda? Nekaj že s tem sladoleda. Prav enkrat smo imeli spolno vzgojo in pa sem tam vprašal, sperma bela? In potem je bila ona tako, ja bela, mislim, učiteljica, nekaj ena gospoda, bela je. Nadaljujte s pukom. Učiteljica je bila tako, bela je. In jaz tako, Ediks bela? Ali Švebs bela? Dajte napisati v učbenik, da bomo vedeli, no, za veko moj. Tako da sem bil ful tak srmežljiv,
otrok, tako kot sem jih skozi. In pa sem hotel dvigniti, se samo zavest, sem se upisal v računalniški krožek. To pa je res, to je pa gangsta. Točno taka reakcija je bila moja sošolka, veš, ko so bile. Ene punce so tako, ja, računalničari, ja, to je seksi, veš, tako hiter tipka. No, ampak v glavnem, tam smo bili v računalniškem krožku in takrat je prišel internet in smo delali prvo spletno stran v zgodini naše šole. Smo naredili spletno stran in za nagrado so nam omogočili, da smo lahko barno sprintali dve strani. To je bila nagrada. In takrat je bil internet toliko počasem. Doma se ti slika od Pamela Andersena lagala 3 ure. V meni je že mama trikrat prišla, kaj ti delaš? Na Ircu. Ne, takrat si imel, v šoli smo sprintali te slike, valjda. In to v priču profesorce, gole slike smo si sprintali vsi. Še profesorce pa tako, ma printe, sine, printe, printe, ajde. Da boš ti videl žensko, ma printe, printe, ajde. Daj ti tri slike, ker da je, odnes domov, ajde. Sem prišel domov, le, kaj imam? Ajde, moram nekaj v sobo razmisliti. To je bila prva nagrada. Druga nagrada je bila, da smo lahko se šli slikati. To so nas slikali. Takrat si šel fotografu, tudi danes, ko greš za pasoš se slikati, ti nikoli ti ne reče, da je vse normalno, glej v kamero. Ne, ponovat je vedno tako, da je vse malo po stranku. In potem se obrn, a veš kao, kada se presreče, o, slikaj me. Ha. In potem ti reče še tam, smej se sam, ne se smejati. In potem si tam tako ful. A tebi lih kap, ne, ne znam se. Tam sliki si počudan, pa vedem. No, in, ampak jaz sem si že od nekdaj želel malo nastopati, ko sem bil star, že 7 let sem imel doma en nastop, sicer je bil za guest listo, samo za povabljene, veš, oče dal sicer attending, ampak ni prišel, to je že druga zgodba. Ne, takrat sem naredil doma, sem vrl na pelu, dnevni, in potem sem dal čez brisače, kao zavesa, kaj da oni ne vejo, kdo nastopa, veš, kaj kdo pa, a je kavaca dom, se je kavaca. Še prav skril sem se za kavčko, kot da bojo zdaj oni, o, kdo je, in jaz kao, tara, jaz sem. In sem imel lopar, na katerega sem igral, to, ampak ni bilo, veš, ker ni zvoka iz loparja. Bolj a kapela nastop je bil to. In pol, na koncu so bile stoječe ovacije. Mislim, pač ostali so vsi, pa so šli domov. In en kritik je še izrekel en famozni stavek, še kaj štrudla. Tako da dobro, dober nastop. Sem imel veliko teh želja za nastopati. Čeprav pol, moj prvi res uraden nastop je bil, pa ko sem enkrat pel. No, nisem repo, no, v glavnem govoril sem na glas en komad od Jureta Koširja, se spomnite, Jure imel en komad, včasi smuče hit, včasi pa počas, to pa, to, takrat smo bili misli, yeah, včasi smuče hit, to pa to, zdaj bojo bebe to videla in bojo tako, yeah, vzemi moje telo. Sam niso bile. Ker takrat liho v Ameriki se je razvijal ta gangsta rap, ki so repalo o rasizmu in nasilju policajov. Jure Košir pa je repal o smučanju. Ajš, najbolj bela pesem vseh časov. Ajš, tako, včasih smuče hit, včasih smuče, ja ne vem zakaj. Proga je ledena in smučke so nabrušene in Alberto Toma, o ne, in takrat smo mi vsi to repal. To so bili problemi, takrat smo bili ful, ja, čutimo te pesmi. Se tudi danes otroci, mulci, kakšni poslušajo, recimo Nipke ima en komad, noben me ne razume, noben me ne razume. Kaj tako, kaj pa je Nipke, noben te ne razume? Ne, noben ne. E, kaj pa je bilo, kaj pa je bilo? Ja, škaj je bilo, hotel sem psa, ne, sem hotel psa, ne. Ker sosed imel tudi psa, to je ful nefer, veš. Ja, in kaj je bilo, potem so te napadili policaj? Ne, potem sem dobil psa. Ampak potem sem hotel klaver. Nipke, ne moreš imeti klavir v bloku. Ne, noben me ne razume, jaz sem gangster. In od spodi komentarje na internetu ena piše kao, story of my life. Čutam, jaz isto sem hotel psa in klavir. Jaz tudi isto. Ful premalo ljudi pozna ta komad. Ja, ful premalo ljudi pozna. Ne, ker smo bili mali, smo poslušali un komad, burek, ker je tako, burek. Sem prišel domov, sem rekel, mami, burek mi. Kdaj pa to? Ne vem, neka sporočila imam v glavi. Neka subliminalna sporočila, očitno. In temu komadu reče, da jedu bi burek, v Evropi bi banko. A res, prav v Evropi bi banko za burek. To bi bil najbolj bizaren rop vseh časov, veš. Roke gor, to je rop. Daj mi vse komance za 1 euro. Hočem burek, daj mi burek. Jaz bi jedu burek. Okej, okay, no, fuck. Tudi Čale Sale ima eno tako matematično uganko v komadu. Čale ima en komad, ki reče, punca ljubosumna, misel, da jo varam, ne ve, da že 2 leti za prstan šparam. On že 2 leti špara za prstan. Kaj to? Čale, koliko ti to šparaš? 7 evrov na mesec, kaj? Daj vzem, kupe normalen prstan, ustan v budžetu, no, daj. Čale, no, vedno se te, ful se poglabljam preče te matematične uganke. Čeprav Čale v srbščini pomeni oče, se pravi očka Sale, veš. Ko pride ta mali na koncert, čisto mali, pa tam poje, cele dneve dela,
Kaj ti cele dneve delaš? Kaj ti delaš cele dneve? Domačo nalogo. Sladoled. Čeprav sem pa prebral, da je Ronaldo, ta fuzbaler, ima neko afero z eno žensko in zjutraj je prespala pred njemu in zjutraj je dal 200 evrov za taksi. Koliko si ti odrezan od realnosti, ne veš, koliko je taksi? A veš ga, aj dost 200. A ne vem, dajmo reč 500. Dajmo reč, glej. Vsem grem v center, a veš, vsem... Jaz ne vem, koliko je to, jaz ne vem. Te futbaleri vedno, ko dajo gol, plunejo, se mi zdi to. Da, gol plune. To je moja punca opazila. Vedno, ko dajo gol plune. Ja, to so pravila. Ja. Ko daješ gol, moraš plun. To brez tega ne gre. Ja. In vedno je popoln plunek, če ste opazili. Vedno, ko plune, tako poleti v loku, brez truda, niti se ne pomatra, kar nekaj sam naredi in sam leti. Nikoli viš futbalere, da se tako matra, nekaj plune, se mu pocedi po bradi. Ne moraš biti reprezentance, ne znaš pluvat. Jaz imam furat te naše športike, čeprav leto so bila neka afera glede zimskih olimpijskih iger, ker je bilo kdo bo nosil zastavo na zimskih olimpijskih, ker so bili naši tako, dejmo dati na internet in naj ljudje glasujejo, kaj gre lahko na robe. Internet je super in vsi ljudje so pošteni in super, dejmo na internet. In ker eden izmed kandidatov je bil Jakov Fak, ker so mu rekel, bi ti tudi nosil zastavo in je bil tako zveseljen, sem zelo počaščen, grem samo malo prebrati komentarje na internet, neče taz ga verite, ne? Crken Hrvat. To se je en heco, veš, to se verjetno heco. Crken. Fuck off. Ta je pa nova, res. To pa je prvič en rekel. Ok, mogoče jaz ne bi nosil zastavljati tele komentarje, ker so bili res grozni komentarji. To, kaj enega so vraštali, jaz sem bil doma tako, joj, dej, Jako, ne brati komentarjev, veš. Itak nikoli nič pozitivnega. Edini pozitivni komentar, ki sem ga dajkoli prebral, je, kaj en napisal, končno sem se usrol. To je bil edino pozitivna tako ideja. In zdaj tam Jako bere, kao, lej, Gonzo 13 je rekel tole o meni. In tako, ja, res, Jako, a si ti prvič na internetu? Okay, kaj ponovadi so vedno, meni ponovadi ljudje napišejo, nisi smešen, veš, ali pa, kaj bom jaz zdaj, In ponovadi, je pa res neumno, kad ti napiše, recimo, enkrat mi je napisal, gledal sem ga pred 5 leti, ni bil smešen. On je prav 5 let nosil to v sebe, veš, 5 let. 5 let je hodil v krog, je bi tako, ni, ta ni smešen. Jaz bom njem zdaj povedal, enkrat bo prišla priložnost. Mi je s njemu povedal, kaj mu gre. In pa je videl nek članek in pa je bil tako, nisi smešen. Sem mu povedal. Včasih me je to ful bolelo, včasih sem se ful sekiral. Sem mi tako, zakaj? In sem kar nekaj profile ustvarjal, da sem odgovarjal tem ljudem. Veš. Sem imel kar en profil Jaka in pa sem odpisoval, kao, jaz ga poznam in je smešen. Kaj da bo zdaj on to prebral, pa bo tako, če pa Jaka to pravi, pa... Sem si premislil, res, ja, imaš prav. Najhujši, če ti enkrat mi je napisal, nisi smešen, ampak babo imaš pa top shit. Ali saj neki pozitivnega. Ker tudi punce cenijo, ko jim kdo reče baba, veš, oni bi tako, to preveč negativno, moram zaključiti na pozitivo. Čeprav ponovadi so itak vse te debate v isto smer, vedno se razvije. Tudi če je, recimo, novica, vsak Slovenec bo dobil 1 milijon evrov, potem en napiše spodaj, koga to briga? In potem en napiše, tebe to briga, domobranc jedan. In potem en napiše, ti si Janšovc, Kučan, Beli, Rdeči, domobranc, Vedno ista debata v isto smer. Tu če je novica tako, Miss sveta je postala Miss Venezuele. In potem en napiše, ti si Miss Venezuele. In potem en napiše, ti si Miss Venezuele, en domobranc jedan. Ti Kučanc jedan, Janša. Skos isti problemi, res. Všeč mi, ker je en skor za plosko, en je bil tako, ne. Se upravičujem ostalim, ker sem se hotel vključiti. Hvala. Tako da ne smemo spoh podleš tem negativnim komentarjem, moramo širiti take pozitivne komentarje. Čeprav ponovat, ko z nekom četaš, ti se z nekom pogovarjaš preko interneta in pol se kar pogovor konča, brez slovesa. To se nikoli na ulici ne more zgoditi, veš, da bi enega srečal, bi tako, čas, a si bil na koncertu? Mi šel kar stran sred pogovora, veš. Kličeš ga na sedna, zaspal sem. Ko sem se pogovarjal, sem zaspal, ja. Pa vedno uporabljamo te smajlje, te znakce, ki so tako malo čudni. Recimo imaš un jezik, ki je tako, ki je P, a veš, ki je tako v bistvu. To isto nikoli v življenju ne uporabljaš. Da bi tako rekel eni punce, ful si lušna, Ti me zdaj hočeš polizati, kaj?
Mogoče, ja. Ja. Ta naša komunikacija prek interneta je toliko neumna. Zanič je en tip poslal v moji punci na Facebooku, je poslal slike svojega penisa. In prav tako bamba, vem zato, ker sem slišal tako, aaa! In pa sem prelal, pa sem bil, kaj je bilo, kaj je bilo? Pa je bilo ono tako, aaa! Sem tako, daj da vidim, daj da vidim. O, kar dober, kar dober. Ne, fora je to, da je poslal dve sliki in potem je spodaj napisal še, lepo zdrav, lepo zdrav. Ker bonton pa mora biti, bonton mora biti. Ne mora kar pošiljati neke slike, ajš, brat, pozdrava. Če bi poslal sam slike, potem ne bi bilo logično. Ajš, je tako, ni pozdrava, ja, lepo zdrav, lepo zdrav. Zdaj, če mi kdo reče lepo zdrav, sem kar... Ne, ampak že včasih, recimo, ko je bil Beethoven, ta znani skladatelj, on je bil kasneje v življenju gluh. In ko so ljudje prihajali k njemu na obisk, so komunicirali tako, da so pisali v knjige. To je bil prvi čet vseh časov, veš, ko je bil tako, o, Ludvik, kako si kaj? A, kaj ćemo, guramo, ne, ja. Hej, a si videl Mozarta, ej? What the fuck, a? Ja sem videl, ja, lol, lol, ja, rofol, ja. Ej, moram na WC, brba. O, zlomil sem pero, kje ne zdaj najdem gosko? To so bili tisti problemi. Danes pa, veš, ti, ki nekje si na internetu, se z nekom... Ponavadi ta komunikacija je toliko čudna. Na ulici danes, če koga srečamo, se včasih zgodi, da se poslovimo in potem gremo v isto smer. A ni to taka, ko ti se posloviš, a, fajn se meje, čao, a. Pej ti v uno smer, jaz grem v to smer, veš. Kaj potem je kar čudno, tako, znači se ne smeš pogovarjati, sam še hodiš v eni čudi tišini, vedno tako hodimo. Še enkrat se srečamo, pijačka. Ok, zdaj pa res, adio. Zdaj pa res, zdaj pa res, zdaj pa res. Včasih se s kom pogovarjaš, pa te prime, da bi zazehal. Ampak je ne moreš, ker je tak intimen pogovor. In potem naredimo prikrito zehanje, veš. Kar enkrat ti faca ful začne se tegovati, kar enkrat se... Uči se ti izbuljo, veš, kar enkrat se... E tebe lih kapaj. Te poslušaj. En tam prijatelj tako, isti si, kaj ne osebni je. Ja, isto faca, ja. Če kdaj vidite koga, da mu zateguje faca, kaj nekaj... Zakaj se bi lahko normalno? Ne, mi vedno smo tako vljudni. Isto, če te kdo plune, recimo. Redko kdaj, ko se s kom pogovarjaš, pa te čist malo tako, malo ti plune. Če je tvoj prijatelj, mu saj rečeš, da je ne pluvat, no. Ampak večinoma ne naredimo nič. Smo sam, on te plune, ti sam... Še je tri minute kasneje si kamengen. Ti čist malo, ker toliko čist malo, sam zlih toliko, da ti upaziš, veš. Vse je v redu, vse je že manj gripo. Ok, prviš domov, tukaj se upravičujemo, prvi vrsti so cel čas. A ne, kad sam leti tako. In pol prvi vrsti so vsake tog časa. Je pa res, da tudi kadar nekoga srečamo, če ga tako na vide spoznaš, se mu malo nasmehneš, ampak ne preveč, moraš stisniti usnice, če tako stisneš in pol moraš tako biti fulim. Tako tako stisneš in si pol tako... Dobar dan. A vi drugače, by the way, sam jedno vprašanje, rečete sladoled ali sladoled? Kako rečete? Sladoled, tako mešano je, eni so, a, sladoled, normalno da sladoled. Eni so, sladoled, sladoled se reče, sladoled. A rečete kokice ali kokice? Kokice, a, kokice. To malo zveni arrogantno, tako, kokice, a. Jaz jem kokice, jaz jem kokice. Kokice, čeprav, kadar greš v kino, ješ kokice, si ponovadi itak jih poješ, to hitro še prej se film začne, veš. In potem ti od soli usnice zatečejo. Da si tam tako, kaj ena, zgledaš, kaj ena riba tam si, kaj... Jaz se čudim usnice. A to so cele sečole dal noto, kaj. Aj, tam smo še kaj ostali. Ponadi, kokice si jih mečeš v usta in ti padajo, pa jih iščeš pod solom. Kaj konc filmu ostane 40 kokic na stolu. Ok, prišla je tja. Ok, hotel sem reči, da... Če si intermeca. Včasih se zgodi, da recimo greš v dvigalo in se ljudje kar ustrašijo, ko nekdo pride ven iz dvigala. To je taka čudna navada, kaj tako nekaj so... Človek v dvigalo, nepričakovano. To nisem pričakovala. Mogoče je problem, če se vrata odprejo, pa se ti kar tako... Kar naprej, ja.
Jaz vedno rad sem sam v dvigalo, vedno pritiskam gumb, da se vrata zapravi. Že polno, je že polno. Kaj si sam noter, si gledaš v gledalo, super luče za mozole, veš, kaj si... Ful je dobro biti sam. Čeprav na hrvaškem mozol, beseda mozol, se reče prištič. To zveni kaj ena jed na žaru, a ni? Dajte ene ražniče, ene prištiče. Kaj pa je predloga? Blitva. Ok, da je blitva. Tako da, najhujše, če si v dvigalu, pa se vrat odprejo in pol priješ, greš vrn v napačenom nastropju, veš, kaj si kratko greš vrn, a? Ne. Ja, ne vem, kje živim, glup sem, ja. Tako da, nikoli sem, isto, kadar recimo stojiš na prehodu za pešce, včasih se zgodi prehod za pešce, rdeča luč, kjer nobenega avta. In ti si tako ful v tej dilemi, kaj je kao, okej, okay, prav, če ni avto, mogoče da gre, no, kaj če da, kaj če bi, in pol, ker en heroj pride, on gre, pa se ne ustavlja. In takrat smo vsi tako, a ne grem jaz tudi. A zdaj pa zelena, aj. Kadar ljudje hodijo čez prehode, sem opazil, če ti ustaviš na prehodu, vedno en šepa. V zadnjem času, vsakič, ko sem ustavil, je šepa. On prav čaka, da ti ustaviš in potem začne. In potem na sredini te prav pogleda. Ja šepam. Ja šepam, kaj zdaj? Zdaj sem se odločil čez prehod, ko se tebi mudi. Ne vem, tako pomislite, vse gre res to hitro naprej, ampak če vsem pa, a ne, vse te dobre stvari so bile pa narejene 500 let nazaj, vse, recimo, ko je delal Michelangelo, tisto Sikstinsko kapelo, Sikstinsko kapelo, recimo. In, a veš, ko ima polno enih fresk in to je on vse na sliku, a mislite, da so njemu tudi rekli, kdaj pa bo to, kdaj boš to? E, to bo ene 3-4 leta, to bo krati. Aha, ja, kaj mi smo bolj mislili do četrtka? A se da do... Mi bi do četrtka, če se da... Naročnik pritiska na nas, a veš. A se res ne bi dal do četrtka? A ne! Oni bi tako, ne, to bo 3-4 leta, jaz bom to naredil, freske, to bo 300 likov in to bo vse v krogu, ker zemlja je okrogla. Kaj si rekel? Ma ne, hecam se, zemljam se. Ravno je, no, des proseno. Ker zanimivo je tako v našem življenju, toliko tenih teh situacij, tisti, ki imate otroke, recimo, veste, da... A ima kdo otroke? Aplavz tisti, ki imate otroke, sem da vidim, da se sem. Lej ti ta utrujena aplavza, vidiš. Prav tako sem bil, prav utrujena aplavza, prav jaz, čakaj. Jaz pa ne čutim rok. Mi smo danes prvič po 2 letih iz hiše. Smo zdaj prišli, wow, lej, življenje je tako odzgleda. Poglej, luč. Ne, super je. Tisti, če nimaš otrok, ti grejo otroci malo na živce včasih. Ta hrup, ki ga povzročajo, veš, ker to je, kada starši vi ste razvili neko odpornost, imunski sistem se vam je izboljšal. Tako, kad če živiš dran železnice, kad ne slišiš več vlaka, veš. Kad nekomu priješ, kao, kaj pa je ta hrup? Ne, to je vlak, to je to. Se niti ne porajtam. Ti prej nekaj ležiš na nekje na morju, se hočeš sproščati, pride tam eni otroci, se ljubi, naj, mama! In potem pogledaš fotra, on prav uživa. Starši ful uživajo, ko otroci maltretirajo še druge, a veš, kaj tako. Le, če se jaz ne moram zabavati, se ne bo noben, a veš. Ja, kar der se, ja. Najboljše biti stric. Če si stric, se cel dan igraš z otroci in potem na koncu dneva rečeš, zdaj pa stric mora iti. Ja, stric mora zdaj v čakuzi. Ja, serije se ne bojo same gledale. Ja, stric mora iti. Kaj odhajaš, ponovadi pol starši so vedno, dio prasec. Čeprav sem šel, jaz imam pojma o teh mejnikih otroka. Če nimaš otrok, ne veš, kaj to pomeni 8 mesecev, kaj pomeni. Enkrat mi je en rekel, našemo 32 mesecev. Kako je to? Ne reče eno normalno cipro, veš. Če vas zaopraši, koliko si ti star? 430. Ker zračunje naprej. In zaradi tega, ker nimam pojma, se potem znajdem v teh situacijah. Enkrat so šla z nečakinjo na bazen in ona je pač mičkina. In je bilo za otroke za stol in potem mi vpraši, koliko je pa ona stara? Let pa pol. Ona pa tako, kaj let pa pol? 5 bom. Ja, šaljivka.
sem se hotel pol rešiti, pa sem rekel, lej, ne vem, ni moj otrok. Tam sred bazena, veš, ga, lej, beba, no. Se sam še slabš, sam zakoplješ se. Ne, ker jaz se velikrat tako zakopljam. Enkrat sem nastopil na eni šoli, so bili otroci, pač brana značka, bila nekaj tazga in spod, tako so bili najmlajši, pa zadnji malo starejši in jaz tam rečem, kako pa je tebi mi, punčka? Jaz sem fant. Ne, no, zakaj to delam? Zakaj se to zna? Kaj na to odgovoriti? Seveda si. Čudovita. Čudovit fan, ker že vidim ga, da hod na terapije in pa ga tam sprašuje, kaj je bilo s tvojim otroštvom? Ja, lej, mami hotla, da zgledam, kaj je Axl Rose, ampak sem bil bolj Alenka. Ja. To je najhujše. Čeprav največja taka čudna situacija se mi je pozgodila, ko sem z enim kolegom prišla na nastop in so bila ena vrata, steklena vrata in tam so bila zaklenjena. In tam na uni strani bi en hišnik in mi da mu hočemo povedati, da nastopava, ker on je že odaleč in bi tako, ej, zaprto je, zaprto. In mi da njemu kao, ne, mi dva nastopava. Mi dva nastopava. Aha, mi dva. Ja, on tudi nastopa, ja. On nastopa. Njega na WC. A odprej brah, kaj dostopava, o. Kaj, kaj sem zvedel, kaj delam, sem mi tako, jo, dej, lahko to povemo, ali pa nekaj, ne vem. Kot vidite, moje šale so zelo inteligentne. Sem pa enkrat nastopil s Kingstoni, tam je ful zabavna zgodba, ker so bili Kingstoni na enem nastopu, smo bili skupaj in jih vprašam, Kingstoni, kje imate zdaj kak nastop? In en reče, ja, zdaj smo v Kranju, v Kranju! In pa gremo v Mursko Soboto, Mursko Soboto! Tips. Vedno je zdravo, ker se kar oglaša, veš. Tudi v trgovini, če je kdo tako, a boj kaj salame! Se upravičujem, no, ne vem. On je tudi tako pri seksu, prišlo je! Nori! Ne vem, življenje je tako čudno včasih. Zdaj, rad bi vam povedal eno tako malce bolj resno zadevo, zgodbo. Jaz, to se mi zdi, me zelo zaznamoval, ker sem bil star 18 let, moj brat imel eno bolezen, mišično distrofijo in je zaradi tega umrl. In jaz sem bil star 18 let in to je vplivalo na vse nas. Vsi smo bili tako dokaj potočeni, itak je to ful taka stvar, ki vpliva. Jaz, po mojem, sem zaradi tega postal komik, veš, kakor enkrat iščeš neke vzvode in se prav spomnim, da me zdaj, ko me vsi sprašujejo, če imam brata, veš, ker ne vem, kaj ne odgovorim, je ful taka čudna situacija, imaš ti kakšnega brata? Ker ne moreš reči ne, veš, ker to, kaj da ga zatejiš, je zato pa ponovat, ker nekaj mutim. A najhujši ono, ko te vprašajo, imaš brata in pa se ti ne, ga sem ga imel in pa sem, oj, bogi, oj, so žali. In že stokrat moram razlagati celo zgodbo in pa se ti dogaja, goj, kaj si bi ti, ja, te objamem, a te objamem, a te lahko objamem. In ti si tam, gospa na občini smo, a lahko samo en žik dobim, no? A lahko sam žik pa da grem. Ja, jaz bi te kar objela. Ja. Zato zdaj kar mutim. A ješ, ljudje me vprašajo, imaš brata? In jaz se kar, ja imam. Kaj pa on dela? Ja. On je povsod. On je povsod, on bluzi v krog. Ja. On je v marketingu. Ja, isto, ja, poznam take, poznam, ja, skos v krog. Ja, kako pa imate kaj komunikacije? Ja, tako imam občutek, da je v drugi dimenziji. Isto, jaz pa žena. Jaz isto ženo. Te čist razumem, ja, dobro, ja. Eš, kaj sem zdaj tam malim otrokom, sem kupil na televizijo, da moraš na roke kanale menjati. Da jaz zdaj njih pošiljam, a? Jaz sem bil tako kao, fakt, to sem jaz hotel. Hotel sem reči, da to vpliva na vse odločitve v življenju kasneje. Jaz se mi zdi, sem ful enih napačenih odločitev sprejel, ker je bilo vse pogojeno s tem, skoro sem bil tako, kaj s tabo na roke, jaz ti bom pomagal, pridi. Ok, peva. Ne, ker kaj misliš, da boš kar rešoval svet, veš, in ponavadi, kako veš, da je tvoja veza recimo čist tako v napačnem svetu, ker recimo dobiš seksi SMS od punce in ti njej nazaj napišeš, si zihar, da si to meni hotla napisati, vprašaj, pošljaš nazaj, mokra si, a dežuje, ali kaj? Je, daj oblec se toploš, naredi si krompir neki, kaj, čaj si skuki, no, ja, ne moreš se prekladiti, čisto ničiš situacijo. Ker za ljubezen delamo same neumnosti, za ljubezen. Videl sem en par, ki sta rolala skupaj. Vse ste videli, kak par, ki rolata. Vidiš njo, ki rola, uživa, a veš. In pa vidiš njega v polni bojni opremi. Čelada, rokavice, ščitniki, prav na obrazu mu piše, to ni bila moja ideja. A, moški na rolerih imamo vedno tak gib, kaj tako. Nekaj počo. To, kaj enih neumnosti delamo za ljubezen.
če greš na kakšen zmenk, prvi zmenk je ponovadi tak neprijeten. Prvi zmenk je tako, da ti recimo peleš avto, ona gre ven iz avta in potem si odpneš pas in prdiš pol ure. To je res ono, 3 ure sem ga tiščil, no dej. Čau, faj za mej. Punce, enkrat, ko boste tako nekje zaklepale, odklepale vrata, sam pogledajte nazaj pri te avtu, ko se tresem. To je noro. Kaj vse delamo za ljubezen? Tiščiš noter, pline, ne vem kaj. A smo morali to Mehiško, fak. Čeprav, recimo, če greš pa v šoping, a ne, včasih, ko greš, greš partnerje skupaj v šoping, če ste bili kdaj na kakšen ženskem oddelku, ste opazili moški, ki mu je čist tak prazen pogled v očeh, ki tam stoji na oddelku. Koliko še tega? Še 50 let. Hodimo tam, kaj eni zombi, hodimo. Če se dva moška sreča, da se prav pogledamo se zgodi. A ti tudi, a? Ti tudi. Jaz sem tudi tukaj. Srečno, ja. Ker problem je to, v teh trgovinah bi ti moral dati eno poslo, en kavč, da se ti uležeš. Ne, ti sediš na robu, umare, tam, kaj en odvisnik heroina, a veš, si tam ful. Pa gremo lahko domov. Vse je v redu, vse je v redu. To smo čist bogi. Je pa prišla enkrat bivša punca, je prišla domov z novim kaubojkami. Tako, nove kaubojke sem kupila. Sem bi tako, dej gor, da vidim. Joj, ne, škaj, ne moram jih za 500 preoske. Zakaj si kupila preoske kaubojke? To me bo zdaj motiviralo, da shujšam. Ne, to me bo zdaj motiviralo, da shujšam. A te ne motiviralo onih 30 umari, ki jih tudi ne moraš za 5. Te so posebne, to ti ne razumeš. Mi imamo tako troje hlače, veš. Jaz sem zdaj kupil te hlače in to bom nosil do konca. To bom nosil, dokler na tle lukna. In potem bom imel sam še za doma. Nekaj tazga. Ne, bom videl. Še, hvala. A ta plas je bil zato, ker sem se naučil biti Gorenca. To je kao, lega Gorenca, ja, dobro. Z Krškega do Gorenske, No, ampak hočem reči, recimo, če pogledate živalski svet, oni imajo, pajki imajo kar črno vdovo. Črna vdova poje svojega partnerja, kao, zato je vdova, kao, pojedla sem ga, zdaj sem vdova. Ups. Ne bi smela, a? Joj, zdaj sem vdova, joj. A si predstavljate ta stres v življenju, da si, da tvoj partner nikoli ne veš, daj te bo pojedel, ti priješ domov, si tako, a si jedla kaj? Tam greste na nek zmenko, on je tako, joj, kaj si ti sladek, joj, kaj. Je te kar mazano, joj, ti ste čem živčen ten cel čas. Čeprav, moraš biti iskren v ljubezni, iskrenost je pomembna. Je pa res, da ta iskrenost včasih stane kakšne težave. Enkrat se spomnim, smo bili še ful pred leti, smo stali tako v eni skupini, smo se pogovarjali in en kolega reče, hej, kaj je on tvoj prijatelj, ki ima res lušno punco? In jaz tako, a misliš Jaka? To je bil napačen odgovor, ker takrat je bila tam bivša zraven in sem ful, že tak 5 minut kasneje bilo tako, a res nisem vedel, da je ona prav lušna punca, res, ki si prav izstrelil, prav nisi niti razmišljal, ti si bil sam tako lušna punca, jaz bi moral mutiti, veš, jaz bi moral biti tam tako, aha, lušna punca, definiri lušna. Misliš tako po srcu dobra, ja, ja. To je lahko marsikera, jaz ne vem z glave zdaj, lahko da je od vsega jaka tam, ampak nisem zihar, ja, ful. Ful možnosti, res. Edino, nikoli ne smeš nič dobrega povedati v bivšemu ali po bivši. Nikoli, moraš vedno reči, a, on je res zažigal hiše. A, to je pa, ok, dober odgovor, ja. Če pa rečeš recimo, ja, sem imel neke težave, ampak drugače je dober človek. On je dober človek. Moški smo vedno, o, lej ti njega Gandhi, a, o. Dober človek, reševal otroke v Afriki, a. Ja, dejansko jih ja, ga poznaš. Mogoče rešil otroke v Afriki, ampak zna delati to. A, ne zna, a, ne zna. Vedno smo kar nekaj ljubozumni na to. Sem pa, sem se naučil tako vseeno življenju. Ene stvari so čudne. Recimo, ko sem se učil, lani sem imel neko obdobje, ko sem se učil polščino. In sem ugotovil, da v besedi, beseda čipka na polskem pomeni ženski spolni organ. Čipka. In zdaj si predstavljate, kako se Poljaki počutijo, ko pride v Idrijo. A, veš? In tam imaš prav festival čipke. Festival. On je pridel, festival čipke. Wow.
In ti naši so še prav tako, čipka, to. Pri nas se dekleta zgodaj ukvarjajo s čipko, ja. Imamo tudi kroške, čipke, ja. Prodajamo čipko, 100 evrov na meter, a bi? Koliko so oni tu zmedeni. Ok, preden se čisto poslovimo, se mi zdi, tako, če smo začeli govoriti nekaj o Krškem, jaz se spomnim moj najbolj ta globok spomin iz Krške, ki je takrat bila v Jugoslaviji vojna in sem bil na počitnicah v Krškem. In tako sem šel nazaj k babici, pred detko sem bil v Krškem na počitnicah in takrat je bila nevarnost, za vojne je bila nevarnost, da bojo bombardirali nuklearko. In zato smo dobili plinske maske, ki to res pomaga za sevanje, ajš. Sevanje. Zdaj smo varni. Nič nam ne morejo. In ko rečem, da smo dobili plinske maske, dobili smo eno za celo družino. To je bila... Tako na, podajte si, ali še. Kaj sem prav razmomil, spomnil se, da sem to gledal in sem razmišljal, kdo bo to nosil? To bi moral jaz sem prihodnost. Čeprav ob dedi, on se je boril proti nacijam. Ja. Je pa res, da babi edino zna kuhati, brez nje smo itak mrtvi. Tako da. Babi, dej kar zdaj gor, mej kar skozi gor. A še kaj sladoga? Ne, okay. Ne, ker takrat en sosed mi je rekel, da sevanje potuje 100 km na uro. In jaz kot mulc sem razmišljal, se pravi, če se kaj zgodi, gremo v avto, se peljemo 110 km na uro. Prav razmišljal sem 110, ne 120, až 110. Lih tok, da uidemo. Prav kaj v eni risanki, da nas sevanje lovi, kaj en oblak tam. In mi smo si tam v avto tako, sevanje gre, dedi, pel. In dedi, to je jugo, to ne gre več kot 90. Ampak tudi, če bi nas sevanje lovilo, ko bi prišli mimo onega romskega naselja, bi dedi skoč, bi kaj pridel? Dame gospodje,